Hello, drage moje, en lep in ne več tako zdaj sončen pozdrav. Jaz sem full excited, namreč odprla se je pred dnevi IKEA, tiste, ki mogoče niste čisto seznanjene. V Sloveniji imamo prvo IKEA, odprla se je v Ljubljani, v BTC-ju in midva greva zdaj le pogledat. Sva naročena, to je ena taka zelo pomembna informacija, da se moraš torej naročiti, prej greš noter. In ja, full me zanima, kako je opremljen, kaj se kaj dobi. Danes bova po moje več ali manj bolj gledala, naredila kakšne mere. Je pa tudi nekaj stvari, ki bi jih rabila, no, ampak to bom videla sproti. A ja, a ne. Prej gremo na sam vlog in pogledat torej noter v IKEA. Naj povem, da sem na Instagramu danes objavila eno bolano hudo nagradno igro. So nagrade, kot so bon za 100 evrov za frizerja, za estetske storitve, bon za shopping v vrednosti 1000 kun, kar je tam nekje 130 evrov za torej cunje. Tako da, če bi rada kaj od tega imela, Evina Lepotilnica me najdeš na Instagramu in ful vabljena, da sodeluješ. Mila pa greva zdaj le v IKEA in ti gre z nama. Triple A credits are right. Hang up the phone and let your heart break on the inner lane. 24 twice. She's on the phone, but she's... Ravno kar sva prispela v notranjost IKEA, prve sekunde. Zdaj greva pa pogledat, kako je dejansko opremljen, kaj se dobi. Rava tudi ene par stvari za stanovanje, ampak ne vem, a bova danes že kaj kupila ali bova sam gledala. Mal naredila popis smer, pa kdaj drugič prišla, bova se sproti odločila. Je pa na prvi takole vtis, ki gledam, taka prostorna, diha, tako da se lahko dosti, kako bi rekla, lahkotno premikaš po trgovini. Pa kar mi je najbolj všeč, tudi sicer v teh trgovskih centrih s pohištvom, da naredijo tako, da si prav predstavljaš, kako določena recimo dnevna soba bi izgledala. Rale že evo, sprobava eno sedežno. Moram reči, da mi je zadnje čase ful všeč zelena stena v kombinaciji zlato. Pred leti se za kaj tazga nikoli ne bi odločila, zdaj mi pa ful dobro zgleda, o, pa tudi te tapete sploh niso slabe. Rešitev za nekoga s prostorsko stisko, kavč, ki se raztegne v čista pravo postlo. Tale tepih mi je ful všeč, se mi zdi, da zna tok popestriti prostor. Dobro, sicer se ne bi nikoli odločila za take modre fotelje, ampak zna biti pa v kombinaciji s kakšno tako nežno roza ful dobro. Uživa, meni je tole tako dobro gledati pohištvo, opremljene stanovanja, tako da ja, sem res vesela, da se je IKEA končno odprla tudi tukaj pri nas. Pa še vintage oprema, rale prav, da mu je všeč tako opremljen. Jaz sem pa za eno tako kombinacijo modernosti, hkrati pa malo vintage pridiha, recimo ful všeč sa mi kakšne take omarce, tako s takimi kvadratnimi kljukami ali pa zlatimi kljukami, da ni preveč nekak starinsko, hkrati pa, da imate elemente topline in pač doma. Dom mora biti prijeten, mora biti cozy. Leško, ko bova stara, bova pa takole na enem fotelju chillirala, pa takole čajček pila. Z Mona Lisa. Pa Mona Lisa za tamo. Pa imela velik gnarja. Hej, če je mogoče kakšna, ki se je letos odločila, da bo uredila balkon, tukaj je ena ideja za poletno sončkanje. Tlele pa še glavni del. Wow. Če sem bila včasih ful bolj za svetla stanovanja, mi imajo pa ta temna en tak čar, eno tako dušo, tako da bi hotela imeti vsaj en prostor doma, tako v taki temno-modri ali pa zeleno-zlati opremljen. Za vse ljubiteljice čevlov. Pa še to bi bilo premalo na koncu. Naravno dišavce. Rale si je najdel za svoj studio dišavco. Ful je lepa tale, ta krožnik, tak lesen, pa neka taka vaniljeva dišava, tako da izvoli, evo. Ti bo dišal. Sicer sva tako rdečo z roza temi cvetovi že imela za doma, pa moram reči, da je kar dišal. Aha, zdaj se pa začenja area kuhen. Ta je taka mal old school, eno tako podobno smo mi imeli doma, ampak moram reči, da vsen je ful topla kuhna.
ful mi je zanimiva tudi tale, prav taka garsonjera. Tukaj je taka manjša kopalnica, je bi sicer spremenila tukaj ploščice, ampak prijaš ven, imaš potem spalnico in tak dnevni prostor, pa še kuhna. Kuhna je kar orang moderna. Tale kuhna je tudi taka klasična, simpel, ampak to kluškana, pa v tale del sem se zalubila, ko bom imela enkrat bajto. To je ta moč misli in tisto tablo stili, ki smo delali, bom imela evo tako pralnico. En ta kotiček, kjer zrihtaš vse, kar moraš, opereš perilo, zložiš. Wow. One day. One day. Pa tale. Ta je že bolj pridih modernosti. Wow, ta je pa že malo jače. Gledaj, spet Mona Lisa, ta nama je prav sojena, da jo kupva. Ja, pipa je bolana. Sam sem pa nekaj ugotovila, ne? Če bi prej v preteklosti se za zihor odločila za sivo, belo kombinacijo pohištva, mi je pa zdaj les pa toplina, zelenje. Kaj si našel? Ja. Čist nekaj drugega, prav dom naredijo te barve. Tukaj le so pa take podobne košarce, kot jih imam jaz. In imam noter po predalih, oziroma tle imam recimo maskere, pa imam posebej to košarco za pudre. Tako da ideja, če bi kjera rada sortirala svoje ličila ali pa svoje neke stvari, imate tukaj le košarce za 2 evra. You are welcome. Rale nekaj najdu. Aha, pribar. Oh, wow. Tole mi je drugač tudi top. Taka, kaj je to? To ni kuhna, to je taka dnevna soba in pol tlele, da se zrale tom gledava in vsak opravlja svoje delo. Pa še del s spalnicami. Trale, zdaj sem razlagala 10 sekund nekaj in tebe ni bilo. In sem vzramen, ga ni bilo nekaj, jaz pa sama razlagam nekaj še dobro za maske, pa zdaj sem pa hvaležna, da je. Pa še moj favorite, lepotni del, tale mišica je popularna že kar nekaj časa. Jaz, ki sem vzela svojo, sem se odločila, ali bi vzela to, ali bi vzela to, ki pač jo imam. In dejansko sem takrat zbrala tisto drugo, zato ker pač ikaj še ni bila pri nas v Sloveniji. Je pa tale zihar bolj praktična, zato ker ima dejansko tukaj šipo in je ful lažje pucati. Moja moram reči, da se kar hiter umaže, tako da imam potem na tem delu ves čas brisačko. In še zdaj mi je noro všeč. Poglejte recimo to, vse belo, malo gor sive in potem samo malo zelene stene in doda že dušo, saj men. So mi pa ful všeč te komode. Te ročke so zakon. Glej, to sem si pa že pred časom vzela za čopiče. Prvotno je sicer namenjen za rože, ampak meni je bila tako zelo všeč, da imam noter 4 imam doma in kar čopičke svoje za make-up. Nice. To mi je pa prav ena taka spalnica za enega alfa samca, jale, se tudi to del, aj za... Aha, dobro, tle so sicer rukavičke, no, ampak pasovi, kravate. Da mi za alfa žensko. Ja, sicer črna. Ne, wow, top. Za tiste, ki ste zvečer veliko na računalniku ali pa gledate film v postli, rešitev, kam odložiti računalnik. In še del za otročke. Kjer ga pliško tam je kupaš? Da razložim, da boste razumeli, kako se nakupuje v Ikeji. Zdaj sem prišla tukaj po teh stopnicah dol. Vse več ali manj vse Ikeje delujejo na isti princip, ampak zgori imajo oni postavljen krožničke, sedežne, kuhne, posle, tako da si predstavljaš, kako zgleda in kaj bi imel. Potem greš pa dol po stopnicah, tukaj pa lahko vse, kar si zgori videl, nabereš, daš v košarco oziroma voziček in odpeljaš sep domov. Le, Miško, v tale svet greva pa kmal. In potem je še čista zaden del in sicer del, kjer lahko prevzamaš pohištvo, omare, posle in tako naprej. Tako da se mi zdi, da imajo vse ful dobro sortiran, zgori torej postavitev, da zbereš kar ti je všeč. Potem prijaš dol, si zbereš te razne dodatke, krožnike, kozarce, tukaj le v zadnjem delu pa potem še
okviri, postle, omare in tako naprej. Tako da pod črto IKEA Slovenija niste me razočarali še več, definitivno se bom ful rada vračala. Všeč mi je ta prostornost, da se lahko obrneš in nimaš občutka, da se v koga zaletavaš ali kakorkoli. Tako da jaz sem ful vesela, da ste pri nas in da bomo vsi Slovenci ali kako uredili svoj dom v čim lepši in čim bolj prijeten. To je to, kar se tiče torej IKEA. Noter sva bila, jaz mislim, da manj kot 2 ure. Si dosti hiter čez, če samo gledaš. Sicer bi se pa lahko res kar zamudila, ampak je tudi sicer zaželeno, saj v teh takih predvidljivih časih rečemo, da si v 2 urah konc, ker jih je lahko samo določeno število ljudi v trgovini istočasno. Tako da zdaj greva domov, pokažem neke malenkosti, ki sva jih vzela in se dobimo doma. In še half time! Prva stvar, ki sva jo kupila, to sva res rabila in zato sva tudi rekla, da greva v IKEA, je ena taka lučka. Ta je ful taka nežna, oddaja tako res nežno, prijetno svetlobo in je super za med tem, ko gledaš film, ker to zdaj kamava, tole, ki vidite, ki svet, ima več stopen in če je preveč bela svetloba, tako ni preveč prijeten občutek v prostoru. Potem sva kupila evo tale setek, skodelce, ful dober zgleda s tem lesenim podstavkom. Toplina, to sem vam zdaj že pojasnila, da sem zdaj ful navdušena za to. Tako da 2 skodelci za kakšen kapučinček narediti, pa tole, to si je Rale vzel za studio, tako dekorativno vazo, da bo noter nasul tele vaniljove cvetove in bo dal res tak lep, prijeten von. In to je to od današnjega vloga, upam, da vam je bil všeč, v komentarju spodaj mi lahko zapišete, če ste vi v IKEA že bile, ali pa mogoče, če nameravate, jaz sem res ful vesela, ker sem en tak pohištveni fan. Zdajle greva pa tudi midva malo na sprehod, dokler sonček ne pade dol, en krog okrog jezera oziroma koseškega bajerja, potem pa počas spet nazaj domov in kaj pojest. Tako da, lepo se imejte, se gledamo v naslednjem vlogu, aha, pa še enkrat spomnim, ne pozabite na nagradno igro, ker je res fantastična in verjamem, da se bo za vsako nekaj najdel. Ljubčki in do naslednjič. Čau, čau!